Ujemi Erazma. Prijavi se. Tak, testen let, ne, okrog šolskega kroga, pa nazaj pristank. To delamo fanti takrat, kadar ponovadi sami kaj šraufamo, po elektroniki ali po motorju. Koliko se to sme, pustimo, ampak taki, ki sem jaz skozi nekaj popravljamo pa šraufamo in potem naredimo takle testen let, da vidimo, če so stvari kaj drugačne ali pa kaj boljše. Drugače pa, danes je zelo lep dan, brez vetra. Tole vzletišče je zelo kratko in je sicer zna biti malo problematično, kadar je hrtan veter. Ampak danes je tako zelo lepo, tako da pravi užitek za leteti. Prav tista prava feeling, ko imaš za hip občutek, da imaš kriv. Osvoji 5000 evrov in sansko potovanje.